Marsikdo želi novo leto pričakati v tujini. Letos so se Mariborčani odločali med različnimi destinacijami. Nekateri so se odločili za trodnevne izlete, dobro so bili prodajani tudi tedenski aranžmaji. Hit letošnjega novega leta oziroma silvestrovanja je po dolgih letih zopet direktni čarterski let iz Ljubljane za Dubrovnik, torej silvestrovanje v Dubrovniku. Bil je to 4-dnevni paket z letalom že za 299 evrov. Sicer so precej dobro prodajane tudi nekatere oddaljene eksotične destinacije. Kot rečeno, tradicionalno so pa dobro obiskane destinacije Egipt, tako Hurgada kot Šarm, Ciper, Dubaj letos, zopet v vrhunec, Malta, tudi španski otoki, tako da je kar pestro. Čedalje bolj priljubljena so tudi križarjenja po Sredozemlju. Slovenci ne zapostavljajo niti domačih termalnih kopališč. Nekoliko v upadu so v tem času le paketi na hrvaški Jadran. Dalo se je dobiti, 3-dnevni paket na Jadranu že od 150 evrov po osebi naprej. Tako ena povprečna cena za teden dni čez novo leto v eni sredozemski destinaciji se gibljajo tam od 600-700 evrov po osebi naprej, vključno s silvestrovanjem. Daljša potovanja, to so sicer prvi vrsti 14-dnevna, so pa tam od 2500 evrov po osebi naprej. Večina Mariborčanov, ki smo jih ustavili na ulici, bodo letos novo leto pričakali doma. Pa ja, kakšne prevačake malo organiziramo. Ali pa Mariborsko Pohor je tudi aktualno za ena leta. Kaj pa kakšno potovanje? Ste že kdaj šli? Ne, nikoli še. Nikoli se ne ve, mogoče. Mogoče kdaj. Doma najbolj luštno pravite? Ja, seveda, najboljše. V Mariboru verjetno. Tukaj na Trgu Svobode? Ja, ali pa pri kakemu prijatelju doma, verjetno, vse verjetnosti, ja. Kaj pa drugače se še niste nikoli tako, da bi se kolegi skupaj zberali pa šli na kako potovanje, ne vem, Srbija, tukaj? Letos smo se nekaj menili, ja, da bi šli v Graz, samo videli, no, kako bo z denarjem, pa to se še odločamo, čeprav je zdaj malo pozno že, ampak bomo videli, no. Letos bomo doma z otrokom, z družino, tako da zaenkrat ne. Drugače ste imeli običaj, da ste šli kam za novo leto? Smo imeli običaj, ampak lani smo prvič brez otroka praznali, letos hočemo z otrokom, zdaj še vedno bi pri babici. Kam ste pa mogoče potovali, kaj? Potovali kaj daleč ne, zaradi tega, ker pač otrok bi pri babici, ne, pa smo hoteli biti čim bliže, ne, tako da. Kot so nam še povedali o Kompasu, v zadnjem času čedalje bolj popularna postajajo tudi potovanja na Balkan, vendar se za to vrstno praznovanje novega leta odločajo večinoma mladi.